draga zaročenca, neveste in ženini. Do današnje poroke, ki jo boste sklenila na tem prelepem kraju, vaju je sigurno pripeljala ljubezen, ki se vedno ponaša z lepimi in veselimi občutki. Prepričan sem, da sta se za poroko odločila prav iz te ljubezni in prepričanja, da bodo sožitje, medsebojno razumevanje in spoštovanje, ter nesebična ljubezen, temelji vajenemu trajnemu prijateljstvu in medsebojnemu zaupanju, tako v lepih trenutkih, kot tudi v težkih dneh. Z nastankom vajene zakonske zveze nastaja nova družina, ki pa je vez, katero povezuje ljubezen, zvestoba in spoštovanje. Zakonsko življenje prinaša svojo lepoto, tudi težave. Prav v težavah si pokažita, da ste jih sposobno vzajemno prenašati in odpravljati, da sta vredna drug drugega, da je vajina zakonska zveza resnična, ter da jo prav zaradi tega ni mogoče omajati. Bog nam je danes podaril in zaupal čudovit dan. Zaradi vsebine, ki jo prinašata na poseben način zaročenca Uroš in Sara. Zbrani smo pri poročni sveti maši. To ni samo dogodek, ki bo minil. To je začetek življenja, ki bo trajalo. Uroš in Sara, ali sta prišla sem neprisiljena in sta se svobodno z vsem srcem odločila, da skleneta zakon? Da. Ali sta pripravljena v zakonu vse življenje drug drugega ljubiti in spoštovati? Da. Ali sta pripravljena z vso ljubeznjo od Boga še naprej sprejemati otroke in jih vzgajati po nauku Kristusa in njegove cerkve? Da. Vama želim, da bi že današnji dan s tem svetim bogoslužjem in sporočno obljubo vzela zares čim bolj iskreno. V zaupanju vase najprej, v zaupanju drug v drugega, pa res tudi v zaupanju v Božjo pomoč. Vsebino in najplemenitejše smotre vajine skupne življenjske poti bosta poslej uresničevala skupaj kot mož in žena.